prijatelji, dobrodošli na Ptuju. V najstarejšem slovenskem mestu, kjer se spet počasi malo začenja gneča. Tokrat vas vabim na eno kratko vožnjo po našem prekrasnem mestu, ki se je v času karantene izkazalo za idealno. Namreč, življenje v tem mestu se ni spremenilo skoraj nič. Minimalne spremembe, se pravi, da govorimo o mestu, ki je prijazno prazno. In ta praznina je tista, ki pomirja, ki omogoča, da vidimo to, kar je res lepo, da se življenje odvija bolj počasi, brez pritiskov. In letos poleti, ko bomo v glavnem dopustovali doma, vas kot Ptujčan vabim, da preživite kaki dan, to je malo, dva, to je že malo boljše, idealno pa je 2,5 do 3 v našem krasnem mestu. Kaj bi lahko na Ptuju delali, doživeli? Predvsem boste imeli čas en za drugega, če pridete sami, če pridete v paru, če pride družina, je Ptuj prijazno mesto za uporabnika in uporabo. Malo je, vse je dostopno v roku 10 minut peš, vse, kar potrebujete. Zdaj vam tu zavil. Tako da odkoderkoli iz Slovenije se boste pripeljali, table do Ptuja imate, na Ptuju parkirate, se namestite in uživate. Ali z avtomobilom, za kratke izlete po okolici, ali s kolesom, za še krajše izlete po okolici, ali pa za vožnjo skozi mesto. Zelo lepo pa je tudi peš. Kako rečeno, zaradi tega, ker je vse blizu. Staro mestno jedro je nekaj fantastičnega. Seveda vsi opažamo pomankljivosti, vidimo, kaj bi se dalo narediti. Ampak to se vidi tudi v Firencah, ne samo na Ptuju. Tu bi zdaj lahko šel levo, ampak ne zaupam temu, da je pejek tako poskočen, da bi skočil pred drugi avto, čeprav imajo vsi drugi avtomobili dosti boljše bremze, se po domače reče. Zdaj bomo zavili tu not. Tako bi se lahko tudi pripeljali na Ptuj. Namestitev je prijaznih dovolj. Za pogostitev oziroma za to, da se dušica priveže, ni treba nič skrbeti v času vašega obiska. Si boste lahko omislili in privoščili raznovrstno kulinariko. Predvsem pa bi kot Ptujčan na primer izpostavil eno stvar, ne? To je to, kakor sem že rekel, ta mir. Na Ptuju se boste počutili popolnoma mirne. Leto je naša prekrasna tržnica, ptujska. Čist počasi se peljem, da jo malo vidite. Ki v času korona krize ni doživela nobene spremembe. Enako prazna je bila pred karanteno, med karanteno in tudi po karanteni je enako prazna. Se pravi, dovolj možnosti in prostora, da se počutite popolnoma svobodni in osvobojeni. Da o razgledu zgrada in o muzejski zbirki ne govorim, o mestnem stolpu, ki je bil najvišji stolp dolga leta, predno smo v Sloveniji zgradili malo višjo zgradbo, to je slovenski trg, staro mestno jedro.
imata predsednika Hrvaške in Slovenije srečanje in tu zdaj čuvamo vse, da bi bili varni. Da naj bi slučajno kdo predsedniku šel kaj narediti, če? To bojo lepe fotke za Instagram. Danes, ko imamo tu našega kralja. Sprehod skozi staro mestno jedro bo vedno znova odkrival neke motive, ki bi jih želeli fotografirati ali doživeti. Stare misli vam bodo odfrčale, nekaj časa ne bo nobenih misli, potem bojo pa prišle nove misli. Zaupajte občutku, ne se straši tega, da se nekaj časa zgodi to, da ne veš čisto točno kaj bi. To je na Ptuju normalno. Tu bomo zavili dol. Zdaj bi se najrajši med predsednike not zapelal s pekom. Samo ne vem, po mojem ne bi razumeli tega kot neko prijateljsko in prijazno gesto, zato ker se predsedniki vedno zastražijo, da ljudje do njih ne bi prišli. Jaz, če bi bil predsednik, jaz se ne bi zastražil. Reka Drava, park in vse aktivnosti, ki so tukaj možne, za tiste, ki se radi gibate bolj športno, je Ptuj tudi primerno mestece, zaradi tega, ker je... Tu bom šel not pogledati, da vidim, kje so parkirali. Če so se oni zapeljali direktno v pešcono, ali so parkirali pred mestnim kinom. Te uličice so male na zemljevidu, naprimer Ptujske, na Ptujskem zemljevidu z leta 1600 je vse isto, kot je danes. Vse boste našli, vse je blizu. Ovo, tu bom mogel še en krok narediti zdaj. Joj, nič. Tu grem noter. Ptujski kino Samela. Na Ptuju ne potrebujete telefonske navigacije, ampak bo čisto vredi, če boste vprašali koga na ulici, ki ga boste srečali. Lahko se zgodi, da vam marsikdo reče, da ne ve, kje je to, kar iščete. Ampak ni problema. Našli boste v vsakem primeru. Če hočete na grad, hodite vedno samo gor. Če bi radi nekaj finega pojedli, naj vam ne bo nerodno, ampak vprašate človeka na ulici, če kje je tukaj odprto, kje bi se dalo kaj finega pojesti. Prvi odgovor bo, ne vem, drugi bo nikjer, ampak to ne drži. Tu je poleti zelo živahno mestece. Kako bo letos z našimi festivali, ki bogatijo življenje, mesta in okolice, tega vam ne znam povedati. Ampak definitivno neko dogajanje bo. Ker je kulisa prekrasna. In mesto je prijazno. Zdaj bomo šli mimo, to je knjižnica, ki jo vidite zadaj. In uprava muzeja, takoj za njo. Mimo dominikanskega samostana. S prekrasnim sončnim parkom. V grajskem griču in orovi krožijo zanimive zgodbe. Če vas zanimajo zgodbe, imate na Ptuju par lokalov, kjer se sedete z domačini, rečete, tukaj dam za rundo, te bo pa takoj nekdo prišel povedati, vas bo vprašal, odkot ste pa to. Zdravo, pa. Samo rečete, naj vam povejo nekaj o Ptuju. Te zgodbe so veliko bolj zanimive, kakor vse, kar se da prečitati povsod, kjer se informiramo kot uporabniki in obiskovalci. Tako, evo ga, glej, zdaj smo naredili en mali krogec. To je trajalo 10 minut, pa še znotraj sem se dvakrat zavrtel.
govorimo o vožnji z avtomobilom, ne? Tu gremo na grad, lahko malo probam gor za vid, da vidim, zdaj ko smo že tu. Dovoljeno za dostavo piše sicer, tako da recimo, da nisem videl znaka. Parkirati bo treba spodaj in se bo spet gor, itak je lepše iti peško z avtom. Samo zdaj se že vozimo. Panorama, na primer, ne? Prekrasen grič, po katerem spet krožijo izjemno zanimive in različne zgodbe. Od tega, da je tu pokopan hunski kralj Atila, do tega, da se pod panoramo skriva ogromen rimski kolosej, ki so ga zasipali, zato da se ne bi videl. Ne? Se veš, to so ptujske zgodbe. Jaz sem zdaj tu poskušal zapeljati gor, ker je zapornica dvignjena. Upam, da nazaj grede ne bo spuščena. Evo ga, gori smo. Zdaj smo nad Ptujem. Pa to vam bom pokazal, zdaj ko smo že tu. Tu bom se lepo v senci parkiral. Veš, to so tako oski portali, da bi se jaz lahko z avtom brez problema zapeljal noter. Pa zdaj tudi nobenega ni in bi se tudi brez problema noter zapeljal. Tak, zdaj bom jaz samo malo izključimo, da vas odhaklam, da jaz vam to pokažem. In zdaj, ah, kaj sta to obrniti, ne? To bom, tak bom moram vnesti, ker drugače ne bo. Na to stran vam bom pokazal. Verjetno se vidi. To je severni in severovzhodni del mesta. Zdaj bomo pa pogledali dol. Za Ptuj vam bodo ljudje v glavnem govorili, kaj se je tu včasih dogajalo. Slišijo se neke sirene, mogoče predsedniki grejo na malco. In to je pogled, ki ste ga deležni z nižje grajske ploščadi, največje umetno jezero v Sloveniji. Če se boste sprehodili okoli, če bi se želeli kaj pogovoriti s kom ali pa samim sabo, imate okoli, če greste peš 3 ure do 3 ure pa pol, zadaj vidite obronke Halos. Tudi prekrasna zgodba, ki zahteva vsaj en dan, če se boste znašli tukaj. To pa je staro mestno jedro. Pogled, ki vsakega Ptujčana v bistvu vedno malo gane. Tak v srcu not nekaj začutiš, ko to pogledaš. Tu se pride dol peš do dominikanskega samostana. Zdaj teh podrobnosti vam vseh ne bom kazal, ker je tega preveč zaenkrat. Tu se gre gor. Za dame v, kak bi rekel, občutljivi obutvi je ena potka, sicer so pa včasih hodili po teh tlakovanih poteh, ki so sestavljene iz mačjih glav, se reče največjih kamnov, ki so jih z reke Drave ven pobrali in so se prikotalili, bog ve odkot. Zdaj pa gremo mi samo malo pogledat, če dol, če bi se kaj videlo, preden se poslovimo. Evo ga, pejek iz prve. Vedno imam tendenco, da bi se pripel, samo pač to so še tisti dirkalni avtomobili iz časov, ko so varnostni pasovi bili eksotika, ko je vožnja bila pač res doživetje. Spuščamo se proti žitnici, ki je tudi ogromna in v kateri je spravljena arheološka zbirka, če sem prav informiran. Jaz namreč nisem tisti Ptujčan, ki vse ve. Jaz sem tisti Ptujčan, ki ima Ptuj enostavno samo rad. In se zmeraj znova čudi, kaj vse se tu najde in v kakem okolju živimo. Ampak v hitrosti vsak dana
enostavno marsikaj prezremo. In ravno to, ne, se je zgodilo v karanteni, v času, ko nihče ni smel biti nekam iz občine, vem pa to, da smo svoje občine odkrivali na novo. Zato vam pravim, če bi želeli spremeniti okolje, uro pa pol ali dve uri stran od doma, skoraj crkva, uro pa pol ali dve uri stran od doma, potem je tu pravo mesto za to. Lahko plavate, lahko se savnate, lahko se masirate, lahko jete, lahko spite, lahko sedite, lahko hodite, lahko greste na sladoled, lahko uživate, lahko čitate. Da ne govorimo o ptujski knjižnici, ki je verjetno ena najlepših v Evropi, če že ne najlepša. Zelo posebna stvar, ampak redko se zgodi, da človek, ki pride nekam turistično malo na obisk, pa to gre v knjižnico knjige čitati. Ampak knjižnico je treba tako doživeti. Prijete v knjižnico, vzemite si eno uro in idite kar z police, lahko vzameš knjigo v onem delu, se vsedeš na en divan in čitaš. Tu so včasih bila vrata, mesto ljudi niso noc pustili po noči. Zdaj se peljemo po Potrčevi cesti. Kjer se zapusta vije najdaljši ravni del, ciljna ravnina. Je to sicer za polimaraton drugače tudi? Ampak najdaljši ravni del karnevalske povorke, ki tudi slovi daleč na okolju. Tak, ne, enostavno se veliko krat na Ptuju tudi samo tak malo vsedeš v avto. Kolo se da sposoditi brez problema. Vse informacije dobite v strogem centru mesta. Tak, enostavno, vse je blizu in lepo je. Če na primer gledaš svet, kjer mora človek, da bi vse to, kar lahko tukaj v enem dnevu doživi in mu je dostopno, tak, peš in enostavno, mora porabiti ure, dneve, mora biti celo tedne, leta, da pride do tega. Nič toliko za enkrat. Dragi prijatelji, se vidimo še s kakim javljanjem. Se bom odpeljal nekam, pa vam bom pokazal ene posebne poglede, ki jih danes nismo uspeli še videti. Naj bo dovolj besed. Dobrodošli. Dobrodošli na Ptuju. Veseli bomo, če prijete. Enkrat ali večkrat. Do takrat pa srečno.